Zdaj, ko sem prvo fokusirala, mi je pas dok fokusiral in ni mi hotel face. Yes, beautiful job. Današnji video bo seksi video, ki jih imate ful radi, ni važno kaj mi rečete, vedno imajo več ogledov kot drugi videi, tako da roka pa ker gremo, a ne? Danes bomo govorili o približno oziroma potencialno točno 30 izjemnih senzacionalnih seks dejstev, ki jih verjete nisi videl. Jaz sem šla za nalašč čez njih samo enkrat, tako da zdaj, ki jih bomo drugo brala, bom še vedno verjetno mečkan šokirana in navdušena, tako da gremo skup v to šokiranost in navdušenost. Prvič, v določenih državah še vedno ženske na poročno noč v svojo vagino vtikajo vrečke, mini vrečke, ki se potem pretrgajo, noter imajo pa kri od kur, piščanca ali pa kakršne koli kokoševine. Zakaj? Zato, da lahko se delajo, da je pač himen še vedno nedotaknen. So potem tudi druge države, ki delajo podobno, samo da dajo noter strjeno ovčjo kri, ki se potem očitno počasi razgradi in Drugič, rekord za število največ ženskih orgazmov v eni uri je 134. Da se, če se hoče. Tretjič, ne vem, kako so do tega prišli, ampak v 26 državah naj bi bila impotenca razlog za ločitev. V nemščini se kontracepcijskemu sredstvu reče Schwangerschaftsverhütungsmittel. Ja. No, tle vam bo pisal in basically, ko to enkrat izgovoriš, je verjetno že konc seks. Petič, zdaj vam bom povedala države, v katerih so ljudje najbolj potešeni, spolno potešeni in na koncu isto, kjer so najmanj. Prvič, tale joke je napisal samega sebe, 67% so potešeni v Nigeriji. Potem sledi Mehika, 63%, Indija, 61%, potem je pa Poljska, Grčija, Nizozemska, Južna Afrika, Španija, Kanada, ZDA, ima 48%, recimo, in potem na zadnjem mestu se je uvrstila Japonska in koliko mislite, da je procentno tam zadoščenih? Žalostno malo je sicer 15%. Šestič, en sam zrel odrasel moški proizvede dosti sperme v 2 tednih, da bi lahko zaplodil vse ženske na svetu. Vse na planetu, a se slišimo, zakaj potem govorimo o ženski kontracepciji namesto v moški, sploh, ever. Osmič, ženskama lahko med menstruacijo močnejše orgazme. To nikoli nisem razumela, zakaj je res, ampak baje, ker se tam poveča cirkulacija krvi in je več krvi v obtoku. Gimoforija je nov občutek, ki ga bomo zdaj spoznali in to občutiš takrat, ko vidiš, da te nekdo slače z očmi. Bog ve, koliko od vas, kad te videe gledate, I see you, gimofori. Desetič, tole moram pa že kar prebrati, ker piše, da je bil bizaren eksperiment in res so bizarni rezultati. In sicer zbrali so 266 moških iz vseh socialno-ekonomskih krogov, nato so vsi pokazali slike 5 žensk z različnimi velikostmi njihovih melonc. In basically, long story short, so premožnejši moški bili zadovoljni z manjšimi joškami in so raje zbirali manjše oziroma zelo povprečne velikosti, medtem ko revnejši moški so ves čas zbirali ženske z huge meloncami, tako da, zanimivo. In ta vzorec je res ponavljal. 11. Baje naj bi prekomerno težki oziroma debeli overweight moški zdržali dlje časa in sicer precej dlje časa. Približno tako 3-krat dlje, zaradi tega, ker naj bi overweight moški zdržali nekaj čez 7 minut, medtem ko tisti bolj suhi, vitki ali pa normalna teža pa 108 sekund. Jaz sicer se ne pritožujem, jaz sem rada intenziven, dober, kratek seks, tako da. Ampak ni panike, ker jaz vem, kakšni ste moški, ko vam enkrat pride in vam dol pade in se vam ne lupe to, ali pa ne morete še enkrat, imate vedno razpolago vse možne igračke, tale je bolan, tole je Satisfyer, Pro 2 Classic Bloom in zanj sem ga šla izredno izbrati v fizične trgovine svetu užitka samo zato, da vam čudovito idejo za ta marc, ali ker je dan žena, pa da ne prenesete navadne rose, ali zdaj za materinski dan. Resno je eleganten, lep, mehak silikon in pa valjda stimulator klitorisa. Ima napredno tehnologijo, ki se je reče Liquid Air. Jaz bi recimo to kupila svoji best friendici, tako kot neko spoštovanje do njene samostojnosti, pa neodvisnosti, pa tak bolj sensualen daril je, če recimo, da ji ne kupaš vedno, ne dildača, ampak pač nekaj res lepega, elegantnega. Na svetu užitka in tako me tudi lahko podprete, pa čisto vedno veljata 2 kode, ena je na tiste izdelke, ki niso zniženi in je Alenka 10 in pa tista, da imate dodatno na že znižene izdelke, pa Alenka 5 in hvala, kadarkoli to uporabite in velja tudi v fizični trgovini, če greste tja. Med spolnim odnosom ste verjetno vedeli, da določene stvari zatečejo, tako kot moškemu penis pa ženskam tudi genitalije in naše dojke, ampak tudi notranjost nosu nam zateče. 13. točka, pazi to. Skoraj tretjina žensk starejših od 80 let še vedno seksa s svojim partnerjem. Kaj naše babice delajo? Kaj? Mi ne vemo, kaj se dogaja. Ne vem sicer kokrat, ampak they do it. 14. točka. Seks lahko oblaži glavobol. S tem se strinjam. Jaz se strinjam tudi, da te mora moški z dejanji tekom dneva pripeljati do tega, da hoče seks, mora biti kul moški, ampak če te boli glava in če dejan seksaš, bo bolela manj, meni je to vsakič
preveč delovalo, sam povem. 15. točka, naša draga oziroma moja draga Marilyn Monroe, kraljica, z vsemi svojimi spolnimi partnerji ni doživela dejanskega orgazma. Kaj da hek so delali? Daljši, ko je moški prstanec v primerjavi s... Pazi zdaj to. A veste, kako smo to vedno počeli, se pravi, če je ta razlika med moškimi prsti dolga, potem bo dolg tudi njegov kolega. V bistvu pa je daljši, ko je prstanec v primerjavi s kazalcem, pa ne moram več testosteronama. What? Daljši moški prstanec v primerjavi s kazalcem. Sam pri meni je prstanec krajši. 17. Ingver naj bi bil ful naraven spodbujevalec seksapila. To sem jaz dojela tako, kot mogoče afrodizijak, pa školjke, pa ta morska hrana. Ampak ne vem, pri meni to ne deluje. Kaj pa pri vas? 18. točka. Moški lahko zmanjša nevarnost raka na prostati, če doživlja orgazme približno vsaj 4krat na teden. Je treba biti kar pridni, zgledam. 19. Pa jaz sta samo dve stvari intenzivno, konkretno samočistilne na našem telesu in to so oči in to je ženska nožnica, vagina, katere naj ne bi pucal in to sem se jaz naučila stežka, ker je bilo vedno nekaj narobe in da jo ne pucaš s težkimi šamponi in odišavljenimi stvarmi. Isto velja za oči, očitno jih pač pustiš primirno, mencaš in se same očistijo. Tako da te dve stvari keep in mind, ker je ful pametno pa lulat po seksu. 20. Tale mind-blowing in vsi poslušajte, ker svet bi se mogel več potem orientirati. To jaz verjamem. Cikli svetlobe vplivajo na našo plodnost oziroma na žensko menstruacijo. Ženske so imele menstruacijo ob mlaju, ko je po noč najbolj temno in ovulacijo v polni luni. Res smo neke vrste čarovnice pač, ko je najbolj svetlo. Zdaj pa v svetu polnem umetne razsvetljave in svetlih zaslonov in blue lighta ženske niso tako sklejene s povezavo med svojo biologijo in naravo. Nekateri so poskusili z lunacepcijo, s spremljanjem luči v svojih spalnicah glede na lunino osvetlitev, da bi lahko uravnavali in spreminjali svojo ovulacijo. Meni je to mind-blowing, ker je res, pač ljudje smo ful naravna bitja, ampak glej, jaz sem zdaj po dvema lučkama, kem šanc in zdaj bom imela ovulacijo. Dejansko ovuliram. 21. To je treba paziti, ženske lahko zanosijo od 5 do 8 dni še po ovulaciji baje, tako da torej treba precej paziti. Vse to je možno paziti, eni pač hočejo zanositi. Jaz ko spozabljam, da ljudje hočejo zanositi. 22. Orgazmi lahko žensko naredijo bolj ustvarjalno, baje so študije pokazali, da lahko naredijo bolj ustvarjalne, samostojne, produktivne in pa tudi samozavestne, ker je dejansko res. To je res. Bolj berem, bolj so teli orgazmi fajn. 23. točka. To smo, veliko žensk si to probali na lastni koži in sicer kontracepcijske tabletke zavirajo libido oziroma našo željo po seksu. Ne bom dogovorila, koliko so res krute tabletke in kaj vse naredijo našemu ciklu, tako kemijsko je bizarno in nagravžno, ampak moj primer, enkrat sem imela tabletke, ne spomnim se, ko bilo je več let in potem sem imela zelo toksičnega fanta in smo šli na razen in bila je pomlad, tak čez kolikor zdajle, plus nehala sem tabletke imati, ko se je v meni pomlad zbudila in istočasno, da sem dala preč tabletke, meni si taka spolna slava vrnila, kad bi jaz spala in bila mrtva tista vsa leta, meni eksplodila, jaz sem bila, pa res sem spolna slava, pač volja do življenja, tisti, da vidiš, kaj vse je življenje. Ženske in punce pozorne bote, če ste na tabletki in če vam manjka spolne slave, lahko je tabletka kriva. 24. točka, sedenje na določenih stolih lahko žensko pripelje do orgazma ali pa jo naredi ekstremno horni. Jaz moram reči, da statskega stola še nisem doživela, verjamem pa, da je to možno, ali pa, ko razmišljam, jahanje, najbrž bi lahko kitajska sprožil, kaj mislimo. 25. Živčni končiči v ženski vagini so po vsaki razporejen drugače. Tako kot je vsaka snežinka drugačna, ki pride dol, dobesedno vsaka je unikatna, tako so naše vagine. Ker pomeni, da mora vsaka imeti neke svoje metode in vedeti, kako prijeti pri sebi do orgazma in mislim, da je to res, ker tudi kadarkoli hoče moški ponoviti vzorec od prejšnje baby na novi baby, velikrat ni šans, da sploh deluje. 26. Tale je zanimiv. Pulsacije, ki jih ženska doživlja med orgazmom, tiska se začne vse krčati najbrž. Ste občutili ali pa ne vem, jaz čutim, je dejansko naša maternica, ki želi noter posrkati spermo, pač da bi zanosila. In sploh ne vem, kako so lahko kdaj rekli, zakaj so ženski orgazmi uporabni, mislim, iz milijon razlogov očitno, ampak če je drugega dejansko hoče not potegniti spermije. Oh my god. 27. Baje, če spiješ več vode, imaš boljše orgazme. Bolj kvalitetne. Jaz bi si drznila narediti, da tudi bolj šprica, kot če nisi hidriran. To sem tako povem kot fun fact, ker se mi zdi, da je res. 28. Vsaka ženska lahko doseže orgazem. Pa je brez izjeme, da vsaka lahko, vsaka je rojena s to opcijo vse. En Fromberg je rekel, ženske imajo prirojene stroje, ki so programirani za orgazme. Ampak vsi se ne naučijo dobro uporabljati teh strojev. Pa verjamem, da je velikrat psihično problem, bolj kot fizično. 29. Ženske tudi doživimo
nimamo erekcije. Dejansko točno tako kot moški, samo da pač je skrit tam dol, vse se mečke napihne. In pa 30. točka, prej sem pozabila reči, da otroci tega prosim ne gledati in tisti, ki še vedno gledate, morate to slišati. Velik penis ali pa velik penisov ne morejo raztegniti vagine, ker je vagina mišica in se preprosto zaradi ene določene igračke ali pa enega določenega penisa ne more spremeniti na ta način. Reč mi je bilo pa vedno čudno, ko sem moški hotel reči, o moj bog, obrabljena vagina. In bojo prej to rekli eni punci, ki je mogoče 5-krat na let spala z različnimi moškimi, ker pač je bila malo žurelka in se je malo ljubil. Ne bojo pa isto mislili za punco, ki ima fanta in pač recimo da seks skoraj vsak dan. To je bil od nekdaj tak velik nesmisel, tako da to sem mogla na koncu povedati. Tako da ja, to je bil ta video, ki sem ga zdaj na hit mogla narediti v nedeljo, ker mi je zmanjkalo časa v petek, ker sem bila na Madeiri, it was beautiful. Tole si poglejte, si naročite, če vam je všeč, dajte svoje najljubše ženske v svojem življenju, prijateljicam, mamam, sestram. Je pa tudi vodosporen, tako da to meni vedno nekaj najljubšega. Tole potušam uporabljati tako romantično doživetje. I think. Vedno kot Alenka 5 in Alenka 10, drugače pa pridni bodite in moji radi se imejte, lajkajte in komentirajte in naročite se, ker se bližamo 50,000 naročnikom na kanali. It's insane. Moram takrat nekaj posebnega narediti, pa ne vem še kaj, ampak it's insane. Drugače pa I love you, Alien Mama out.